Daruje energijo za življenje, se glasi slogan Rdečega križa Slovenije, ki poziva k darovanju krvi. V Sloveniji vsakih 5 minut nekdo potrebuje to življenjsko pomembno tekočino. V Postojni imamo od 6. do 8. januarja možnost darovati kri in s tem tudi sami postati srčni junak ali junakinja. Krvodajalska akcija poteka v Dijaškem domu Srednje gozdarske in lesarske šole. V Postojni je bilo do 1. decembra minulega leta prijavljenih 1626 krvodajalk in krvodajalcev. Vabljeni, da se jim pridružite. Rdeči križ Slovenije, območno združenje Postojna Pivka, tradicionalno organizira krvodajalsko akcijo v Dijaškem domu SGLŠ-ja. Kot vedno začnemo ob 7. zjutraj in v toku dopoldneva imajo čas krvodajalci, da se pri nas oglasijo. Tako tisti, ki so že kdaj darovali kri, kot tisti, ki se mogoče bi udeležili te akcije prvič. Pomembno je, da je človek star 18 let, pa tja do 65. lahko darujejo kri. Seveda moramo biti krvodajalci zdravi, sicer pa vse poteka po ustaljenem redu. Najprej izpolnijo vprašalnik, imajo obisk pri zdravniku. Pomembno je, da zjutraj nekaj pomalicajo, da ne pridejo lačni, pa tudi ne s kakšno predpripravo obilnega mastnega zajtrka, torej nek lahek zajtrk. Tu jim potem tudi mi postrežemo z malico. Tako da jaz vabim, danes je prvi dan krvodajalska akcija, tule bomo še v torek in sredo, tako da imajo vsi tisti, ki se morda še odločajo čas. Mi bomo seveda vsakega zelo veseli. Dejstvo je, da v Sloveniji potrebujemo od 300 do 400 krvodajalcev na dan, če želimo zadostiti vsem potrebam po krvi, tako da vljudno vabljeni vsi tisti, ki bodo prišli in seveda hvala, pa mogoče, ker je tak čas še vse dobro in lepo v letu 2020. Na Rdečem križu Slovenije se zavedajo, da je treba k darovanju krvi navdušiti mlade generacije. Tako so tudi ob tokratnem obisku Postojne na obeh srednjih šolah izvedli predavanje, na katerem so mladino povabili k sodelovanju. Poljudno in zabavno predavanje Boštjana Novaka je generacijo, ki je ravno kar stopila v odraslost, seznanilo številnimi zanimivimi aspekti krvodajalstva. Nekaj jih je delil tudi z nami. Slovenija ima dolgo, bogato zgodovino organiziranja krvodajalstva. Že pred vojno so bile krvodajalske akcije, ampak prav organizirane, govorimo kolektivno, je pa leta 1953, ko je bila v Zagorju ob Savi prva krvodajalska akcija, 9. marca natančne. Prišlo je 9 rudarjev na to akcijo in od takrat naprej je Rdeči križ Slovenije organizator krvodajalskih akcij za potrebe našega zdravstva. To pomeni, da že 67 let organiziramo akcije in v teh 67 letih je bilo odpovedanih le 5-6 krvodajalskih akcij zaradi zemljskega plazu, poplav in pa žledu. Torej, skozi krvodajalske akcije vsak dan, saj ni samo po sebi umevno, da imamo vedno dovolj krvodajalcev, preskrba s krvjo pa le mora biti stalna. Na mladih svet stoji. No, v zadnjih 10 letih smo začeli v Sloveniji z intenzivnim pomlajevanjem naših krvodajalcev. Trend v Sloveniji in po svetu je, da se populacija stara. Vedno daljša življenjska doba pomeni vedno več bolnikov, ki bodo potrebovali kri in krvne pripravke. In poskrbeti moramo za dotok novih bodočih krvodajalcev, ki bodo bodoči nosilec preskrbe s krvjo. Tako da povprečna starost je tam okoli 40 let, mogoče že malo manj. Nas pa izjemno veselino, da imamo med 8% in 10% novih krvodajalcev vsako leto. To je te, ki pridejo prvič in to je krepko nad evropskim povprečjem, kar kaže, da je ta duh organiziranega krvodajalstva in zavedanja o pomenu, da imamo vedno dovolj krvi, izjemno visoka v Sloveniji. Tudi šole se ponujajo, organizirajo krvodajalske akcije, polnoletne mladine in na ta način pridobivamo nove bodoče krvodajalce. No, največji izzivi v Sloveniji trenutno so, kako bi preprečili odhod mladih v tujino, namreč 10 000 mladih vsako leto odide za boljši jutri v tujino, kar pomeni, da imamo glede na manjše število rojstev, lahko dolgoročne težave v preskrbi s krvjo čez 10-15 let. Tako da to je kar nekaj izzivov pred nami. Po drugi strani pa na preskrbo s krvjo oziroma samo organiziranje krvodajalskih akcij vplivajo toliko enih dejavnikov od vremenskih pojavov. Mi pa vemo,
da imamo 370 terenskih kavodajalskih akcij v vsakem bremenu, ne glede ali minus 20 ali plus 30 ali metr snega. Skratka, 350 ljudi moramo privabiti vsak delovni dan v Sloveniji, da imamo dovolj krvodajalcev oziroma da je preskrba s krvjo zadovoljiva. Ni še gripe, upam, da je tudi ne bo. Na ta način bo potem še boljša kakovostna preskrba s krvjo. Potrebe po krvi v Sloveniji se v zadnjih nekaj let zmanjšujejo. To je trend ne samo v Sloveniji, tudi v Evropi. 3-4%, kar pomeni, da je tudi racionalno vabljenje glede na potrebe po krvi in področnih krvnih skupinah. Mogoče bi povedal, da je v Sloveniji le 18% negativnih krvodajalcev in 82% pozitivnih in mi bolj vabimo tudi te negativne, ki so bolj redki, sploh recimo nič negativna krvna skupina, ki je univerzalna, tako da je naša želja, da je trend, da je čim več ljudi na teh akcijah, seveda pa ne vemo, kakšna bo preskrba jutri oziroma kakšne bojo potrebe po krvi jutri. Prometna varnost lahko to nam hitro povzroči težave, poledice, nesreče, skratka, biti moramo pripravljeni. Hvala, ker darujete srcem, pravijo na Rdečem križu. Z darovanjem krvi rešujemo življenja in v Sloveniji smo lahko ponosni, da imamo dobro utečen krvodajalski sistem. Ja, no, zanimivost je res ta, da ko so pred več kot 115 leti, 16, odkrili krvne skupine, da so kot prvemu na svetu odkrili krvno skupino B Slovencu Janezu. Tako da Janez Plečnik, doktor Plečnik je bil zelo znan zdravnik Ljubljanske medicinske fakultete oziroma univerze v Ljubljani, eden od ustanoviteljev patologije. In njegov brat Jože Plečnik, arhitekt, ki ga vsi poznamo, je pa na Dunaju pač kiparu in mu je na uho prišlo, da se nekaj dogaja na medicinski fakulteti v Avstriji, na Dunaju, je pisal pismo svojemu bratu Janezu, ki so ga pa te zadeve zelo zanimale. In tako je prišel Janez Plečnik na Dunaj in so ga pač špiknili, določili mu krvno skupino B in res nekaj neverjetnega, tako da smo tudi Slovenci v tem merilu med pionirji. Je pa res, da slovenska transfuzijska služba ima dolgo zgodovino, več kot 70 let, velik ugled v Evropi in v svetu in to je ta naša tradicija, naše naravno bogatstvo, nacionalno bogatstvo, ki se prenaša z roda v rod in ne smemo dopustiti, da vir varne krvi v Sloveniji nikoli ne presahne. Vsi se moramo potruditi, tako da na tem mestu zahvala vsem podjetjem, ki omogočajo krvodajalcem odhod ljudi na krvodajalsko akcijo, še posebej tistih, ki so klicani. To pomeni, da če so klicani krvodajalci, da jih kar potrebuje zdravstvo, tako da še enkrat na tem mestu hvala. Hvala pa seveda vsem krvodajalcem, ki hodijo na krvodajalske akcije in vsem, ki po najboljših močeh podpirajo, da vir varne krvi v Sloveniji ne presahne.